Zagri noš šolč, pa ta je bil miran jač, ta je tudi pesnik, Tone Podbevšik, torej to smo bili trije, ne, jaz sem bil pokotelovalec. Ma da je zdaj predstavljati našega gosta. On je naš, njegov oče je naš kolega spravnik, pravnik nič ni iz domenskih vzhodov, to je še vzhodil malo. Ideja, Škofja Loka. On je bil mestni vojnjaški, se je bolj pripravljeno v policijskem sodišču, tudi delal v Zagrebu. Kranjice nimajo od parlamenta dovolenja, da producijo. Imam Kromvela pa Voltaire. Imam enega tudi, ki je velik zbiratelj, on je bil v vzhodni Nemščini, Nemčiji je bil direktor enega kombinata, torej na visokem položaju, takrat imel tudi denar in ta ima tudi približno na 25,000 autogramov. Torej Titovega in tako naprej. Mene pisal, če bi ga jaz mogel dobiti kak, če nisi mogel do njega, ne. To ni bilo mogoče, ampak on ga je dobil. Ampak če imate vi na polno, on tega nima. In je vprašanje, če on ve, da se to sploh... No, jaz sem 50 let v tem. Ja? No, več, 60 let. To so me naučili Salezijanci v Ljubljani. Jaz sem jih igral pri Salezijancih na Rakovniku. Ja? In oni so me naučili, zbiraš vse sen, kaj zbiraš. A tako? Ja. Čakajte, ne prvo bomo jih vzat svina pili. Bravo. Potem bomo pa malo zapili. Da nam ne bo. Si imela fanta lušnega, zakaj si ga pustila? Kako je naš pili smo, ne? Dobre je. Jaz ne bom pil, ker jaz pa ne smem pil. Ne smem pil. Pa sem najmlajši. Prvih svetovnih prvenci ima bila tudi tudi so sami plačani. Seveda sem pil. Dobro, znaš tako je? A, to je diploma. Dobar dan, In tam je penzioniran in hodi po svetu. Ampak to je naša specialna spojetnost. Ja, ja, da. Prehitra je. Hita šport, zelo hita šport je. Vsi govorimo slovensko, še sem hitno mislim, da je gospoda govori. To je kaže lepa za rožice. Ja, se zaslužili. Ja, zaslužili, ker jaz niso telefonistko. A ja, ja. Ja, je to neš malo motivatno. Ker si letnik ti? 12. 12. 12, ja, ja. To je... 8, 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 To je on v programu uvesti, to je iz Dunaja, ko je očel iz Dunaja. Dve leti bil angažiran, oziroma gostovoje v Münchnu. To je tudi srednje komponiste. To je tudi en manovarja, bil še privatni. To je Džilin, torej to sem dobil ostalo. Tu roko, jedko, leto, to so požekovane, ki jih predbite za nas. Leti stopno, to je to hrano, pač tako. Ja, in imam razne tega, še eno, še eno srče. Skupaj zvučim, da si to tva, prsi, to tako. Ja, ja, tako se bi jaz skupila. Dobro, da ste dal, da ste peresno lahko kategorija. Jaz sem delal, da je kako, edino kaj pa ne pisao. Ja, si bilo to na prsti. Takrat, no, to nije ćete što, to nije kako se prijatelj. Če se učeći močalo. Nismo si tako li prožili. No, ište, pa ja to kaj imam što, kaj? Ja, no, učitivo pa. Tudi en tak spomin. Tu su sodniki u stanju da vas prevarijo. Mednarodno. Objektivno se ocenjavamo. Mama neče mi je povedala da se lahko prevari za 20%. Je to res? Jaz to ne vem, mi smo imeli drug način. Nam so ocenjevali trije sodniki samo. Ja. Zdaj jih je pa menda 8. Osem. Ja.
in sferatorio se lo individuano la cosa. La prima venne detta stiano va essere niso poznali, niti cechine, che sono di nam kod su koline rodi, che oni su li vedno, su hoteli bit vedno boši. Naša vrsta je bila vedno za nimi, čeprav smo bili že v Ljubljani drugi, ampak mene niso poznali. Leta 24 je to nekako objektivno še dobro teklo. A kasneje sem pa že opazil, recimo v Amsterdamu so pa ravno Čehi na zelo rezali, tudi mene. Vendar mislim, da ni bilo, ni bilo ravno čisto odločujoče. Pa znači, konkurent je bilo kroz Hudec, ne? Ja, jaz sem jim... Sokoli, ne? Ja, mi ga smo dobili s Hudecom oba 10-10. Ja, to pa ja, že. Slobodno. Ja, zvolite, dajte samo. Daj, spaj. Ta muzikeri niso dolgo živeli. Najbolj... Gospod profesor... Hvala lepa, hvala lepa. Ne, imam vse za sebe. Hvala lepa. Kaj je prosto? Hvala lepa. Dajte mogoče, tukaj ne. Najdaljši doživel, kdo je živel 101 leto? Upam, da bo gospod Leon živel 101 leto, pa še naprej. Veste, kdo je živel 101 leto? Zdaj, pred dva tedna je umrl Nobel Prize Traeger in piše se Tadeusz Rajnštajn. Tadeusz Rajnštajn je v Bazelu, to je moj dober prijatelj, je sintetiziral C-vitamin, to je veliki dan, da ne morate iz paprike vaditi, nego sinteza, organska sinteza v laboratoriji. 101 leto. Drugi Irving Berlin, ste slišali to ime? Ja, Berlin. Berlin, Irving Berlin. To je ameriško himno dao White Christmas, mnoge ameriške. 101 leto je živio. Tizian, 99. Večerio. No ja. Upam, da se bomo za 10 let videli. Bomo videli, če se bomo videli. Bomo se videli. On tako malo je, pa to je dobro, da je za dobro se videli. Ja, odlično, ja. Uroče. Je, si gužna. Kakšna je vaša, to je moje zdaj oficijelno vprašanje. Ja. Kakšna je vaša genetska baza, ascendenti? Koliko je oče in mama? Slava, oče je umrlo 61 let star. Angino pectoris, očividno ime, takrat so rekli, degeneracijo kordi si napisal tisti zdravnik, iz tega sklepam in pa koliko se spominam, kako je on se tisti, on je precej časa laboriral na srcu. Mogoče da ni bila angina, ne vem, ampak on je dobil silne napade. Angina ne bi bila bolezna, angina je samo simptom, da so krvne žile koronarke, da se skrečijo in da pol udara bol. Retro. Ja. To je angina. Angina je simptoma. On je živ več času, ko... Koronarna kalcinacija. Nega še nobenega organiziranega športa. Jas. Nekad se ljudje sedeli po vrati. Nekad div? Ja, skoraj lahko rečem, ne. Simpatija, kako se... Majh mi pa bolj debel je bil po sliku. Ja, on se malo bil, ker se ni gibal. Ne bi gibal. To bi lahko. Mati je pa živela... Mama je pa postala 82. 82. Je normalna napala tifuzo, pa tudi srce je že tudi. In mi kar sva bila celo okupacijo tvoji njegovi mami, dolgo spravljeno. Ja, smo živeli tam 4 leta, sveda. Veste, koliko smo mi trije stari? Ja. Janez, ti pa jaz. 252 let. Kaj? To je sjajno. Pač pa sem imel dve sestri, ki sta bili pa obe na 90. Je zgeral genetsko ogledo. Ne, to je pol pa dominantni gen od očeta, ta recesivni kardijalni odpadu. Odpadu, jaz sem se tega bavil. To je luksuracija gena. Jaz sem delal zelo veliko težnih vaj, ampak kako je vidite, me ni škodilo. To je malo primitivno vprašanje od novinarje, ko se starajo nekega starca od 100 let, pa ga vprašajo, Čika Mirko, kaj ste pa delali cel življenje, zdaj pa za publika. Misli, da jedu jogurt, da je gimnasticiral, on pa pravi, zdaj u Podravi i tamo u Koprivnici, on pa pravi, ja sam se celi život kurvao, kartao, pio sam radnik nad, nikad nisam spavao i takve stvari. To je dokaz da mi genetičari imamo apsolutno resnicu, razumijem, genetika ti dirigira smeh i žalost i sve. Zdaj boste vidjeli, za 6 mjesecov bo genetika bude tudi javno. Tako. To se bo dirigirao. Rak prostate je že likvidirana. Vište. Inzulin. Čitam pač to da se na tem dela, da su že iz najbe, ali
da še ni čisto čisto, ne? Ne, oni bili drugi, še ni... Vsak preparat treba 6 let. Ja. To so ameriške kompanije, nemške, naše, švicarske. Ja. Ne smete s preparatom priti, pred niste... Čisto. Ja. Ampak genetika je zdaj. 5000 naslednjih bolezni imamo, to nismo vedeli. 315 metaboličnih, vse so pod kontrolom. Zdaj smo lokalizirali v kromozomih, kje so nahajajo ti geni, pa ga pokrpate, izbijete ga ven in senzacionalno. Glavna stvar je, da ne bojo ti nemoralni politiki, ki jih sploh ne trebamo v naši družbi, v zgodovini nismo nikoli potrebovali politikov, ne? Rabimo dobre advokate, dobro policijo za red in traumatologi, kirurgi. Juristi rabimo. Juristi so bili za Rima, Justinijana so bili mali bogovi. Mali bogovi, pretorijanci su svi bili. Ulpianus, Maximianus, poneste vivere alterum non ledere sum quisque tribuere. Moj oč je bil apelacija in kasacioni. Duliner, oficir. Mislim, da Nemačka ne može dobiti rat, kad se urotila proti židova, komunista, kapitalista, iz Amerikanci. Amerika ne može dobiti rat. Ampak ta Stalin in Dzeržinski, Lenin, to, kaj so naredili, ste bili v Moskvi po vojni? Ja, bil. Skupaj so tam. Ja. Ste videli hudoželjstveni park? V hudoželjstvenom parku, ki je paviljon za umetnike in akademija, so v parku. Razrezani, razbijeni, Dzeržinski, Stalin, Kalinin, Sverdlov, vsi partijski funkcioneri so nabacani. To je strašno za njih. Strašno. Vsi spomeniki ti visoki od bronze, vsi su porezani i u hodoželjstvenom parku ležio. Strašno da vidiš ti ležećega Stalina, mustaš, pred njega Kalinin. Čih tranži Gloria Mundi. To pa naši to spisi, Pantarej. Ja, i zdaj boste vidi kako se bo raspalo bivši Sovjetska zveza. Zdaj ne bomo vidi kaj bo. Strašno. Da ne bilo. Ne da bi bilo v Moskvi velikosti, ne. Jaz sem predsednik društva, ne. Ja, smo bili. Ko sem tam predstavili, da se sve, ne. Hvala lepo. Da pobavili eno tovarno, ne. In dejansko te vabim da stopi pa. Odlično se. Ne, seveda, jaz kot predsednik, lepo Rusko, radim se to, rečem vam, iste ti je, niste neko socializim, da bi to že nekaj. E, po tistem je se nas pogostili. Pogostite je obstajala takrat, da so bile dolgo mizo, kislo vodo, je lahko pil kot kokoli, ne. To pa ja. Posebna soba. Kislo vodo. Posebna soba. Posebna soba. Gazirana voda. Kje se lahko zašal. Šampanjc lahko tudi tukaj, da ne mislim, da lahko za rublje. Jaz kot dober mož, želo sem postavil, pa neči, če postavljam ti tako sredno sobo, dva, dve flašovajta in med naro. Zdaj pa eno, ki je komandirala, moški bolje, ženska bolje, moški bolje, in ona je komandirala in misle, jaz sem najmej politiko mislala, jaz sem govoril. To je tistem sindikalnem kamesar, Nemec. Ona je komandirala, pa so vedno mene prišla. In ko je bil konc plesa, če je bila zadovoljna, je morala biti vsako zadovoljna, si dobil znak, ko so volila, lokomotiva, jaz sem bil tako kinčan. Malinovska. Tudi polki so nekaj, rodeš in eno, dve, tako, jaz pa tako toliko. To je največji blef in diletantizmus in ignoranca u celi historiji. Senzacionalno, vi niste brali verjetno, jer sam imam sve u Švici, švicarska Geheimdienst ima sve, niti jedno sve, niti stalje mi imao v Kremlju, niti enkrat. Sve je bilo udača bližnjaja, tam se dijeli Hruščov, Mikojan, Kaganović, Berija, do Stalina, Stalin je samo to pokazao.
in je bil Molotov, taj bil najhujši. Najhujši karakter je bil Molotov. Židovka mu je bila žena in ko je Stalinu hapsu, 6 mesecev ni Stalinu nič povedal, hej, daj mi o moje ženi nekaj povedati, kdaj bo šla vun. Sako večer je šel z 2 hčerke v sobo svoje žene in tam se poklonil in zaprl sobo. To je strašno je rešpektiran imel rad. To nam je Hruščov govoril v Berlinu, to je Kolenič poluzeo kompletno in sve to nastavio. In pol na koncu je bil ambasador u Mongoliji, Molotov. 95 let je doživljeno. Stalin je pa bil pijan skoro svako noć. Po 3 je šao spat, komanda bližnjaje hiše njegove je imela ukrajinski major NKVD-a. Torej njegova, ne ukrajinska, gruzijska, žena, koja je znala kako mu spremati pijačo. Major Berijine službe je bila, zamisli, on mu postavi v njegovo hišo majora obaveštajne službe. I jedna noć, to je senzacionalno, to ni za verjet. On je zelo imao rad Chopin. I ko je pijan šao spat, najgad krasan Chopin, drugi dan pa pravi toj majorki, kaj je to plošća bila, ali pa ne direktni. Marija Judina, najboljša pijanistka, je svirala za direktno, njega. Ne za njega. Ja. Direktno je davala moskovska stanica, ali pa leningradska. Tako mi plošću prinesite. Oni pa plošće nisu imeli, jer je to live bio. In se taka straote je konfuzija da su Židova iz Berlina prinesli, no Berlin se nije upao već dirigirati. Ta Marije Judine i Chopinov s orkestrom. I poslimo ponesi za 3 dni ploščo. To je senzacionalno. Stalin je pošli 25.000 rubljov im zahvali za ploščo. Ona mu poodgovori, ne dragi Visarionović Džugašvili, samo Stalin Džugašvili. Hvala lepa za 25.000 rubljov katere bom dala v crkvo svetega Andreja, v katerej crkvi se molim Boga za vaše zdravje, da vam odpusti za zločine katere delate proti mojemu ruskemu narodu. Marija Judina. In kje je ona dala? Iz DSA, njih 8 sedi, Berija do njega, u Moskvi normalno, prima, apsolutno numera. Da je to odpustio? Nič. Zdaj pa celi CK sedel, Kaganović pogleda Mikojana, Mikojan Hruščova, pole pa bi u Maljenkov, upa sedi Berija, pole pa čuo, a Bakumov pride, general, im prinese to pismo. Stalin ga pročita, to je senzacionalno, mirno, gruzijski, da pismo Mikojanu, Mikojan Kaganoviću, Hol, pride Berija, Berija zdaj čaka samo da napravi bekend, Stalin je samo toliko vero. Ono je pa pred netu da potpiše, parafira. I Stalin drže pismo na tlo. I se nič ne izgodilo. U crkvu u kateri se molim Boga za vaše zdravlje da vam otpusti za sve zločine kaj delate mojem ruskom narodu. No, se je sina tijela sveta. Ja više. Da, evo van. Jeste kdo je še polu žido? Lenin. Lenin, Pol. Aha. Euler, to je Uljano. Ja. Ulje. To pa noće o Židi. Oni ga nimaju u enciklopediji. Znači se ga dati. Ja se pravzaprav vše kaj je vekrašao. Na izgledu vam osvoru u kratkem. Ja. Če ste vi na medicinskim fakulteti v Ljubljani, v Baselu, to je najbogatejši na svetu. To je Ciba, Gajgi, Hoffman, Roche, Sandot, to su milijarderi. Mi imamo najmanji porez na svetu, 12%. Kako se reče, dao? Ja, dame, poveš. Tretje, če ste vi u bolnici Basel, Bern, Zürich, tam je sigurno Marlene Dietrich. Tam je sigurno Jelcin. Sigurno. Gorbačov. Ja. Jes pa imam strašni refleks od namiznega tenisa, da povsod kjer čujem da je Charles Chaplin, s njim sam igrao ping-pong 6 rata. Ja. Nič ne potrebujem, kod od vas. Jes od vas nič ne potrebujem, autogram. On me zadržuje 5, 6, 7 dni, sam da mu govorim malo viceve. To je potem, odgovor je zelo lahko, če sediš v Bazelu. Če bi sedel u Zagrebu, na one veze kam bi bilo. Manče možnosti. Ne bi vidio nič. Manče možnosti. A misliš ti Greta Garbo skija.
mi pijemo, cugamo, pojemo. Kosovan je protiv vas išli. I policija pride u Davos, a bi lahko ve družbo povabili princa Čarveza. Mi pa pijani, ne baš pijani, ampak predsjednik. Tako je, dobro, molim. Moj, izvolite. 10 krat je prihajao k nama. Ja. Nas je 15, mi smo organizirali stari ja. Sportniki ki živi od Zunaj. Ja. Mene su izbacili ven, ko ja. Se reče. Iz Jugoslavije su ga praktično nagnali. Ja. Mi bio režimski čovjek. Jedan šest. Zagrebu na univerzi, na anatomiji. Ja. Žarko je ustanovio jedno društvo stari pingpongaša, ki smo imeli za namenom da bodo podpirali tiste stare pingpongaše, ki so socializmu, ki so... Okroženi finančno. Ja. Svetli Club International, 350. In to smo apsolutno u Štokovom naredili, to sam jest organizator, inicijator, jer kultura dobra in zahvalnosti in uslužnosti je propadla. Moral je danas katastrofalan. IOC, International Olympic Committee je katastrofa. Ja. I posmo naredili kaj jave se jedno družbo, ima nas 350. Mi smo milioneri Siska. Mi vse športnike, ki so se zapili, propili, genetski, bolani, podpiramo vsako prvenstvo sveta in Evrope pride 15-20, zato ker smo zvadili iz zapora, zato ker je bilo. Informacija za vas, Nurmi je... Mi dejo o meni. Tam sem trvalo tudi eno akademijo smo imeli. Me je zelo žal in imam pa še eno spominsko, što mi dali od društva. Žal ga pa nisem osebno poznal. Vi ste na nemški televiziji povedali, to sem snimal, na moj. Ja. Ste povedali, wer Pariser olimpijske špile, bistu wer uns organiziran, selbst organiziran unsere hotele. Ja, to pa ja, se to je nisem. Krasno, krasno. Jaz sem zdaj bil 7 dni v Atlanti. Ja. Meni se zamerilo, da so te olimpijsko, tako zvano, sad su bili paviljoni strašno razdeljeni. Ja. Daleč, jedna, druga, ti Norvežani. To je malo brezobzirno, veste. Brezobzirno. To bi morali... In antisocijalno. To sem jaz tudi že, tudi v Atlanti sem to diti javno povedal. Ne, Evropsko, kako bi čel. Prosim? Ne, Evropsko. Ma ne kolegijalno, ne športski, ne socijalno, ne krščanski, to je sedaj. Pa da oni organizirajo v takvim mestu, ki je tako vroča, ne. Ja. To je en škandal. Je. Oni bi lahko ali malo preje, ali po jeseni, septembr ali kaj tako da. Ampak zaradi... Počitnice imajo ljudi, na vse se strašnijo. To je medicinski sektor, postoji v olimpijskem komiteju, ja. Je en medicinski sektor. Totalno, noberne ni prašo. Niti si, ja sem samo rano rekel, pa to je katastrofalno, to je antimedicinski, antiznanstveno, da dajete na plus 38. Ja. Da kardiovaskularni sistem katastrofalno. Maksimalne napore. Kaj pa je rekel samo rače, on ne more odločiti. On pravi, ja, ja. On pravi, da je takav gotov